Kako do več energije na bolj zdrav način pa je tematika današnjega prispevka Sanje Lončar. Danes bi vsi rabili kakšno dodatno baterijo. S to temo se v projektu zelo veliko ukvarjamo. Na zazdravje.net lahko že prelistate novo knjigo Kako do več energije. Danes pa se bomo posebej poglobili v način, ki ga zahodnjaki najbolj poznamo, ko nam zmanjka energije, potem pa praviloma posežemo po kakšnem kofeinu. Zahodni svet se dobesedno poganja na kavo. Od kave do kave pa nekako dan mine in pri kavi sicer nekaj stvari res deluje. Kava blokira naš občutek utrujenosti, kava spodbudi, da se izloči še malo adrenalina, nas požene, ampak kava ni energija, kava je posojilo. In to posojilo z oderuškimi obrestmi, če ne boste telesu hitro vrnili to, kar ste mu odvzeli. Kava nas oropa alkalnih rudnin, če je konvencionalno pridelana še toliko bolj. Torej prvi korak je, da presedlate na ekološko pridelano kavo. Naslednji korak je, da mogoče v to kavo umešate nekaj žitne kave ali kakšne ječmenove ali kakšnih takih mešanic, ki pravzaprav jih niti ne boste začutili, bojo pa kavi dodali še rudnine, prav tisti alkalni del in vse skupaj vas bo zakisalo bistveno manj. Zakaj ves vzhodni svet pije kavo z začimbami? Zato, ker vedo, da nekatere začimbnice, posebej ingver, posebej kardamom, omogočajo, da kava manj peče v želodcu, da manj draži živčevje, pa da tiste špice, da hitro prime pa da hitro neha, pravzaprav spegla. Če kavi boste dodajali kardamom, potem bo kava dlje časa držala, boste dlje časa imeli občutek spočitosti, izbranosti. Ampak poglejmo, kaj bi še razen kave nas poživilo, nafilalo baterije, torej kakšne še oblike stimulativnih substanc lahko zaužijemo in kaj si od njih lahko obetamo. Verjetno vsi poznamo, a ne? Čokolada, kakao, zagotovo delujejo in na psiho in na naše čustvo zelo dobro, ampak to ni brez pokritja. Kakao je res zelo zdrava snov. Vsebuje ogromno magnezija in ogromno železa, bistveno več, kot če bi zaužili recimo rdeči zrezek. 2-krat več železa je v kakao, kot je recimo v rdečem mesu. Ampak, pride vedno ta ampak, če hočemo uživati čokolado takšno, da nam ne škoduje, da ne dviga glikemičnega indeksa, torej da nima previsokega glikemičnega indeksa, da nam ne dviga sladkor v krvi, potem pa moramo uživati čokolade, ki imajo vsaj 70% delež. In zelo zaželeno je, da zbiramo takšen kakao, ki je seveda ekološko pridelan, torej na njem ni ostankov težkih kovin. In kar je še zelo zaželeno, če se le da, poiščite kakao, ki je presno pridelan. A imamo še kaj na voljo? Verjetno ste slišali tudi za guarano. V zadnjem času jo dobimo v različnih oblikah, recimo dobimo jo v prahu. Ta prah bi lahko dodajali kavi, pa bi s tem podaljšali učinek kave, ker guarana vsebuje takšen kofein, ki se počasi sprošča in drži celo do 6 ur. Lahko recimo dobimo tudi v obliko izvlečkov. Meni posebej ljuba oblika je, da prašek zmešam z medom in potem temu dodam še malo aronije in tako potem dobite res na žlico zelo že odprto in dobite guarano, iz katere lahko telo potegne tudi ogromno vitaminov, rudnin, antioksidantov, ki jih vsebuje. Nismo se pa dotaknili, vse to, kar sem naštela, so možnosti, ampak obstajajo še nekatere kofeinske možnosti, ki jih na Zahodu manj poznamo. Eno od najpomembnejših so pravzaprav čaji. Na Zahodu praviloma pijemo črni čaj, ki je po svojem delovanju podoben kavi, veliko manj poznamo, pa manj koristimo zelene čaje. No, prav zeleni čaji so med vsemi viri kofeina edina oblika kofeina, ki vas ne bo zakisala, pa vam bo v telesu pravzaprav pustila več dobrega, kot bo vzela. Ampak zeleni čaji tudi morajo izpolniti neke pogoje. Najpomembnejši pogoj je seveda, da so ekološko pridelani, da so zapakirani tako, da niso oksidirani in da jih znate pripraviti. Zelo veliko o tem, kako se zeleni čaji pripravljajo, smo že napisali, razložili. Kliknite na www.zazdravje.net, čaka vas popolnoma prenovljen portal z natančnimi napotki, kako se lotiti zelenih čajev. In za konec, zelo popularna pijača, o kateri se govori zelo veliko na spletu, je mate. To ni zeleni čaj, sicer je videti zelen,
tudi pripravlja se ga zelo podobno. Nekateri pravijo celo, da je močnejši od zelenega čaja in da ima več koristnih učinkov, čas bo pokazal. Trenutno je zelo popularen. Tisto, kar ljudje pri njem imajo najraje, je, da ima toliko kofeina, kot ima kava, zaradi tega hitreje primi, kljub temu pa v telesu pusti več antioksidantov, rudnin in vitaminov. Kot vidite, možnosti je zelo veliko. Zakaj bi se zadolževali z oderuškimi obrestmi? Lahko si nekaj energije po potrebi izposodimo, tudi ceneje. Če pa se boste naučili tudi, kako energijo prihraniti, da ne boste po nepotrebnem spraznili baterije, potem mislim, da nam energijska bilanca bo štimala.